Šta kaj pravzaprav pomeni ta možnost? Kakšna je pravzaprav ta sodobna tehnologija? Tako kot nekoč zdavnaj pred 11 leti, ko smo začeli z refraktivno kirurgijo in ustanovili prvi center za zmanjševanje dioptrije z laserjem, v tem času je to bila baza vseh pozneje prihajajočih laserjev. Laser s tenkim snopom, hitrim snopom, ki je neverjetno odstranjeval dioptrijo, ki je puščal gladko površino roženice in je potem, kar je trajalo skoraj desetletje, prišlo veliko število zadovoljnih pacijentov. Korak naprej pa predstavlja laser še večje hitrosti, veliko večje hitrosti, ki pa največje dioptrijske obsege odstranjuje v samo nekaj sekundah, brez bolečin, ker so rezultati fantastično natančni, ter obstaja možnost vnaprej določenega oziroma enostavno prilagojenega, vnaprej določenega pristopa vsakemu pacijentu posebej oziroma slehernemu očesu posamično o popolnih diagnostičnih možnostih, ki sodijo v sklop te tehnologije. Nam pa dajejo možnost odkrivanja tudi najbolj finih sprememb v očesni strukturi, v strukturi roženice, najbolj finih operacij, ki pa z nekdanjo tehnologijo niso mogle biti izvajane, ter na ta način ne samo, da lahko korigiramo dioptrijo, ampak lahko popravljamo določene anomalije na roženici, ki so pacijenta subjektivno motile in da sedaj dobimo neverjeten subjektivni odgovor. Velika preciznost tega laserja, kar pa je danes razglašeno kot vrhunec tehnologije, se odraža ne le v hitrosti laserskega snopa, ampak tudi v dvakrat večji hitrosti A-tracker, pravzaprav sistema, ki spremlja fine očesne gibe, praktično za zamudo le 303 milisekund. To pomeni, da v vsakem trenutku imamo točno center pupila oziroma zenice, ne glede na fine očesne gibe, ki so normalno prisotni, do sedaj pa so bili nevidni z golim očesom. Od tod ta velika preciznost pri tej laserski tehnologiji. Laserske posege izvaja profesor Rosival, ko pa gre za otroke, laserske korekcije pri otrocih izvaja profesor Rudolf Autrata, ki je na čelu otroške oftalmologije specialne bolnišnice Sveti Vid. Teče oftalmologije specijalne bolnice Sveti Vid.